Eberhard, jaz sem v bistvu študentka na ekonomski fakulteti, študiram marketing. Sem pa prišla danes sem, zato ker se mi zdi, da na fakulteti res ne zvemo takih praktičnih stvari, kot smo jih danes tukaj. Tako da vsem priporočam, ki jih to zanima, ki so samoinicijativni, ki bi radi pač uspeli tam, kjer delajo. Ne vem, to je res tako področje, ki danes vsako podjetje potrebuje nek dober marketing, digitalen marketing se itak skozi razvija, tako da bomba danes, res full over. Moje ime je Marko Penko in danes predavamo o Google Adsih, kako izkoristiti za rast podjetja, predvsem na tuje tržišča. Google konferenca, več kot 100 prijavljenih, hvala sem za udeležbo. Trije predavatelji smo pokazali, kako profitabilno učevati na Google. Se vidimo do naslednje konference.